Miljan Mori, autor sedem skrivnosti motivacije, kreator raznih prodajnih, vrhunskih prodajnih treningov, audio programov in drugih uspešnic. Danes pa bi vam rad govoril o tem, kako se kot prodajalec v trenutku prikupiti stranke. Veliko krat me ljudje Miljan, kako sem lahko jaz bolj simpatičen, kako me lahko stranka sprejme za svojega, kako sem lahko bolj prikupen, kako se lahko dobesedno stranka zaljubi vame. No, odgovor na vprašanje je seveda zahteva malo več časa, malo več treninga, drugače pa zapomnite se eno pravilo. Ljudje vedno radi kupimo od ljudi, ki so nam všeč. To je eno pravilo. Drugo pravilo pa je, da ljudje radi kupujemo od ljudi, ki jim zaupamo. In pa, tretje pravilo, ljudje radi kupujemo od ljudi, ki so nam na nek način isti. Da reče stranka, wow, pa on je isti kot jaz. Samo spomnite se, kako hitro kliknete z ljudmi, s katerimi se lahko pogovarjate o istih stvareh. Naprimer, navdušena sta nad istim športnim nogometnim klubom ali pa navijata za isto državno reprezentanco ali pa jesta oba dva isto hrano. Takoj najdete stično točko, takoj se pogovarjate. Torej, kako se lahko prikupimo ljudem, da od nas kupijo, ker smo jim simpatični, ker dobijo tisto v podzavesti, morajo dobiti trigger, wow, on je isti kot jaz. Torej, ena stvar je, da se pogovarjate o stvareh, o katerih se vaša stranka rada pogovarja. Ne o stvareh, o katerih se vi radi pogovarjate in ki so vam pomembne, to, kar stranka se rada pogovarja. Potem najte točko pogovora, o kateri se stranko strinjate. Ne se prepirati o politike, ne se prepirati o športnem klubu, če nimata istega športnega kluba. Istočasno, kako se lahko še občutek dobi strani stranke, da se isti kot on. Iste stvari vas zanima, isto hrano radi jeste. Isto sedite, temu se reče nek način mimikrija, posnemanje govorice telesa. Imate isti ton glasu, celo iste besede uporabljate. Hitrost govora imate isto. Gibi rok. Torej, seveda, na začetku, ko se začneš ukvarjati s prodajalsko kariero, je težko biti pozoren na tisto skripto, ki si se na pamet nadudlal, potem moraš stranko opazovati, kako sam komunicirati, kako imeti vpliv in tako dalje. Torej, ampak, morate biti podobni kot stranka. To delamo na naših prodajnih treningih in to se boste naučili na naših seminarjih, zato vas vabim, da se čim več naučite in spoznate nove prodajne treninge, tehnike, ki sem jih osvojil skozi 18 let. Začel sem se s prodajo ukvarjati takrat, ko sem se učil od starih tradicionalnih učiteljev prodaje, do danes, ko je pomembna tudi internetna prodaja, video prodaja in kako vplivati preko vide, kako vplivati preko prodajnih pisem, kako vplivati preko e-maila, marketinga, seveda ena na ena. Ta prodaja pa mi je najbližja. Tako da vidimo se na kakšnem novem prodajnem treningu. Danes pa trenirajte, kako se čim bolj prikupiti vašim strankam.